Živjo, sem Domen Tivadar, študent tretjega letnika na študijski smeri mediji in novinarstvo. Da sem del te fakultete, sem vesel zato, ker mi je dala veliko znanja, ki sem ga lahko uporabil v praksi že tekom študija. Hkrati mi je tudi omogočila, da sem kombiniral delo in študij, ter mi tudi pomagala pridobiti kar nekaj novih projektov. Zdaj, če hočeš postati tudi ti del naše fakultete, ti pa svetujem, da pohtiš, zato, ker boste vsi, ki se vpišete do 30.6. na redni študijski program oproščeni prispevkov za študij v višini 79 evrov, vsi tisti, ki pa se boste vpisali na izreden študij, pa boste dobili 10% popusta na celotno šolnino. Dio.